Živjo, jaz sem Aleksandra, mogoče se me spomniš že iz Exatlona, ampak danes te pa vabim, da se mi pridružiš na brezplačnem webinarju, ki ga bo vodil kdo drug, kot pa sam Žan Nekrep in bo potekal že ta torek, govorilo se bo pa o zaslužku na Amazonu, tako da upam, da se vidimo, pa ne zamuditi priložnosti.